Po odmevni slovesnosti ob stoletnici ruske kapelice pod Vršičem je tudi letos v Kranjski Gori potekalo neformalno druženje slovenskih in ruskih visokih predstavnikov gospodarstva, kulture, politike in znanosti. V okviru prizadevanj mednarodnih poslovno-investitorskih programov Vseslovenskega združenja malih delničarjev Invest v Slovenija in International Investors Network se je slovesnosti in druženja tudi tokrat udeležil predsednik VZMD magister Kristjan Verbič. Dogajanje je obiskal z nekaterimi gosti in partnerji iz tujine, ki so se na povabilo magistra Verbiča v tem času mudili na prijateljskem obisku v Sloveniji. Med drugim tudi izvršni direktor Evropske federacije investitorjev in uporabnikov finančnih storitev Guillaume Praž. Oba sta neformalno druženje izkoristila tudi za vzpostavitev ter utrjevanje poslovnih in prijateljskih vezi. Sicer je tradicionalna spominska slovesnost tokrat potekala predvsem v znamenju obiska predsednika Ruske federacije Vladimirja Putina in pozival k dialogu ter konstruktivnemu in odločnemu reševanju perečih mednarodnih problemov in trendov, ki predstavljajo resno grožnjo tej ter vsem bodočim generacijam, medtem pa hkrati krnijo tudi sicer dobre gospodarske vezi in projekte med Rusijo in Slovenijo. Ta časovnja stala simbolom družbe российского и славянского народов, символом общего стремления к миру, сотрудничеству и процветанию. Хотел бы поблагодарить за искреннее стремление и усилия по укреплению фундамента европейского единства, на котором и должно строиться будущее Европы. Мы хочем мир, траен мир. Gre za tako resen izziv, da moramo za njegovo reševanje preskočiti tudi največje ovire in razlike med nami. Dialog, dialog in še enkrat dialog. Premagati bomo morali medsebojno nezaupanje in še marsikaj. Ruska kapelica pod Vršičem je neprecenljiv majhen prispevek k veliki ideji miru in prijateljstva. Od tod pozdravljamo danes cel svet. Naj živi v miru in v prijateljstvu.